Slovenci smo lahko pravično ponosni na svoje knjige, zato, ker so nam dale pečat in potrditev naroda, ponosni pa smo lahko tudi na naš jezik, na našo bogato zgodovinsko kulturno dediščino in na lepote naše domovine. Valvazor je že davnega leta 1689 v svoji slavi z enkratnimi zgodovinskimi, geografskimi in etnološkimi opisi svetu predstavil naše kraje. Vendar pa se naš ponos spremeni v šok, ko ugotovimo, da to delo še ni bilo prevedeno v slovenščino in da smo imeli do sedaj prevedene samo drobce tega veličastnega dela. Slava Vojvodine Kranjske je Valvazorjevo najobsežnejše njegovo zadnje delo. Je pa tudi največji založniški projekt v zgodovini kranjskega oziroma slovenskega naroda. Knjiga je šla 1689. Leta v Nürnbergu, ker je bila tudi natisnjena, v 800 kompletih. Knjiga obsega 4 debele knjige v 15 zvezkih z grafikami kranjskih trgov, gradov in mest. Je polihistorično delo, ker Valvazor opisuje zgodovino, geografijo, arheologijo, politično, kulturno in družabno življenje kranjskega naroda v tedanjem času. Zaradi izredne vsebinske izjemnosti tega dela in nemščine 17. stoletja so vsi dosedani poskusi prevoda na žalost ostali samo pri poskusih. Okoli našega projekta smo zato zbrali izjemno ekipo prevajalcev, pesnikov, oblikovalcev, strokovnjakov za antikvarna gradiva, tiskarjev in ostalih, katerih imena so garancija za literarni, oblikovalski in tiskarski presežek. Jezik je problematičen zato, ker je to star jezik. Tudi današnji Nemec, če nima neke jezikoslovne izobrazbe, če ne uporablja starih slovarjev, tega ne more razumeti. Če piše, da je begrif, to je danes pojem, takrat je bil obseg. Takrat ni bilo pravopisa, ni bilo nobenih pravil, besede so spreminjale pomen. Prevajanje starih besedil je seveda zahtevnejše kot prevajanje modernih, kjer nam je praktično vse jasno, medtem ko pri starih besedilih je potrebno marsikaj preverjati. Večinoma po starih knjigah, recimo raznih leksikonih in slovarjih. Najbolj nam je koristil Adelungov slovar v 4 knjigah, ki je šel na prelomu iz 18. v 19. stoletje, skratka 2/3 poti nazaj iz naših časov do Valvazorja. Potem en zelo dober geografski leksikon iz leta 1780, ki ga je oče nekoč pred leti kupil antikvariatu in se je zdaj pokazal za zelo koristnega. V istem času je pa Samuel Hahnemann, začetnik homeopatije, napisal en nekakšen apotekar leksikon, kjer je noter zbral vse stvari, ki so se uporabljale v takratnem zdravilstvu, od kamnov do rastlin, in tam tudi najdemo številna stara imena za rastline, skratka taka, ki so takrat bila stara, v Valvazorjevem času pa običajna. Kljub temu smo imeli pa še nekatere dodatne težave, ker vsega ne najdemo v teh knjigah. Zelo poučen je primer ene ribe, ki je bila v prvem delu. Bil je en tak nenavaden zapis, ki ga nismo našli nikjer v tej obliki, pa tudi ne v kakšni približno podobni. In potem smo pa to našli na internetu, kjer je bila ena pridiga, ki jo je imel sloviti pridigar Abrahama Sankta Klara, ki je potem tam na baročen način na široko opisoval, katerih rib vse sveti Peter ni ujel, kjer je naštel vse ribe, ki jih je poznal, vse običajne ribe, smo lahko potem po metodi eliminacije ugotovili, katera potem manjka v naših prevodih in se je izkazalo, da je to ostriž, in smo potem to dejansko uspeli po raznih knjigah odkriti, da je tukaj šlo ne samo za eno neobičajno ime za ostriža, kjer jih je bilo seveda več, ampak je bil tudi zapis tega imena tudi nekoliko neobičajen, ampak smo potem to uspeli potrditi. Valvazorjeva slava je neke vrste enciklopedija. Napisana je izredno zanimivem, lahko tekočem jeziku, ki ima polno prispodob, polno slikovitih primerjav in tega, tako da je prav prijetno branje. Tu imamo iz tega dela tudi most do vseh mogočih dogajanj tistega časa, most do cele vrste zgodovinskih podatkov, lahko iz tega prepoznavamo recimo današnjo trivialno literaturo, recimo
Da Vinčevo šifro, lahko najdemo podlage, na katerih je gradila. In to zna povedati tako, da pritegne. Ker ne moreš odložiti knjige, ko jo enkrat vzameš v roko. Tako da edina ovira je to, da jo je težko držati v rokah, ker je debela. Če pogledamo torej to prevajanje, uporabo vseh mogočih sredstev, slovarjev, interneta in tako dalje, lahko ugotovimo, da je bilo to včasih podobno kakšnemu detektivskemu romanu. Iskanje posameznih indicev, iskanje, kje bi se našlo kakšen namik, kaj bi lahko nekaj pomenilo. Skratka, bilo je tudi prav napeto. Prevod Slave Vojvodine Kranjske izpod peres članov družine Debenjak lahko danes, ko je večina dela že prevedenega, uvrstimo med največje prevajalske dosežke v zgodovini slovenskega naroda. Torej zaseda prvo mesto skupaj z Dalmatinovim prevodom Biblije in prevajalskim opusom Antona Soreta. Knjiga pred nami je prvi celotno prevedena v slovenščino. Je podobna izvirniku in sicer ima ravno tako dvokolonski tekst. Strani se ujemajo z izvirnikom, tudi grafike so natanko tam, ker so v izvirniku. Je v istem formatu, tiskana na brezlesni papir, vezana v usne z zlato obrezo. Edino slovenski prevod ima nekaj več strani, kajti na koncu so vse opombe in prevodi. Poleg celotnega prevoda vseh štirih knjig Slave smo se odločili zdati še posebno peto knjigo s prejemnimi študijami, v kateri pa smo povabili največje strokovnjake svojih področij. Ta dodatna knjiga bo vsebovala tudi obsežna kazala, saj Slava pisana povsem drugače, kot enciklopedijo pišejo danes. Če bi želeli zvedeti kaj več o na primer Dolenjski, tega ne bomo našli samo v enem poglavju. Opisi so razdrobljeni po vseh knjigah. Nekaj pri topografiji, nekaj pri šegah in vadah, nekaj pri verovanju, pri naravnih posebnostih in tako naprej. Studija Valvazorjana je korpus spremnih študij, ki bo pospremil prvi prevod Diere desetoktum skranj v slovenski jezik. Studija je razdeljena v tri dele. Prvi del se ukvarja z vprašanjem avtorja, Slave Vojvodine Kranjske in Dežele Kranjske. Drugi del služi kot vodnik po uporabi mnogih vsebin Slave Vojvodine Kranjske. Tretji del pa kot pojmovni slovar, ki bralcu pojasni mnoge arhaizme, ki jih v Slavi srečamo. Namen studija Valvazorjana je tako podati odgovore na nekatera temeljna vprašanja in bralcu olajšati uporabo prevoda Diere desetoktum skranj. Slovenski prevod Slave Vojvodine Kranjske je en večjih projektov v današnjem času. In ko bo šla četrta knjiga, bo imel Slovenci svojega Valvazorja prevedenega v svoj domači jezik. Šele takrat bomo vedeli, kdo in kaj in kakšno veliko delo je naredil Valvazor. S tem prevodom Slave Vojvodine Kranjske dobivamo na marsikaterem mestu popolnoma nov pogled našo zgodovino. Vidimo, da nismo bili samo narod hlapcev, ki živi in piše zgodovino nekega drugega naroda. S to slavo končno dobivamo nazaj del svoje zgodovine in del svojega ponosa.